Matic Valič, Memento Mori. Dolgost življenja našega je kratka. Kaj znancev je zasula že lopata? Odprte noč in dan so groba vrata. Ali dneva? Ne pove nobena pratka. Pred smrtjo ne obvarje koža gladka. Od nje nas ne odkupijo kupi zlata. Ne odpodi od nas življenja tata, veselja hrup, ne pevcev pesem sladka. Naj zmisli, kdor slepoto ljubi sveta in od veselja do veselja leta, da smrtna žetev vsak dan bolj dozori. Zna biti, da kdor zdaj vesel prepeva, v mrtvaškem prti nam pred koncem dneva, molče trobental bo Memento Mori.